Neverjetna zgodba, neverjetno ustrajanje in nekaj, kar nam je lahko vsem v opomin, kaj vse se da, če se le hoče. Včasih pa je dobro, če lahko pri tem tudi malce pomagamo. In naslednja zgodba bo prav zgodba o priložnosti, ki jo bo oktobra ponudila naša televizijska hiša. Na Pop TV boste videli 12 zgodb mladih podjetij in se ob teh učili, da bo tudi vam morda lažje, če imate kakšno idejo. Tudi vi. Štartaj, Slovenija. V oddaji se bomo s slovenskimi ustvarjalci sprehodili od ideje do predstavitve na 12 policah v megamarketih Interšpar. Ni nagrada denarna, ampak je konkretna pomoč z delom. Se pravi, je od tebe odvisno, koliko boš zaslužil. Na koncu pa bomo lahko z nakupom in posledično podporo slovenskih podjetnikov vsi del te zgodbe. Najuspešnejši avtor bo namreč dobil enkratno poslovno priložnost. 6-mesečno ekskluzivno pogodbo Spar Slovenija. Štartaj Slovenija so slovenski podjetniki in mi podpiramo njih, njihov pogum, njihov entuzijazem, njihovo pripravljenost sodelovati v tem projektu in predvsem zaradi tega, ker to oni verjamejo v svoje zgodbe. Oni so prepričani, da bodo uspeli. In to videti, to je res nekaj zame, ki to časa vodim podjetje, pravzaprav čisto nov moment, ki ga ne doživiš vedno. Prava ideja pravo podporo najde. Ne počuti se niti več toliko, bom rekel, osamljenega, bom rekel, v tem podjetniškem svetu ali pa poplavi izdelkov, artiklov, ki jih dobimo. Tako da definitivno, še posebno, da ne take osebe, ki vodi eno tako podjetje. V Sloveniji je prek 200 tisoč poslovnih subjektov in okoli 30 tisoč zaščitenih blagovnih znamk. Torej je poleg kakovosti izdelka pomembna tudi prepoznavnost in najuspešnejšega avtorja bo medijsko podprl Pop TV. Sovoditelj Aleš Novak pa je izdelke preizkusil v ekstremnih pogojih in vse skupaj začinil smehom. Trening z slovensko basket A reprezentanco, ko smo igrali, jaz sem mogel potem krit Omiča, 2,15 m, to je bila ena taka komična situacija. Pivo knap, ko smo testirali, kako se ga odpira, mislim, morate pogledati. Podjetniki vas bodo navdušili, da svoje ideje potegnete iz predala. Voditelj Matija Goljar, pobudnik peskovnika Ustvarjalnik, pa vas bo prijel za roko in vam pomagal pri prvih korakih. Nikoli ni namreč prepozno, da svoje otroške gradove iz peska spremenite v resničen življenjski uspeh.